Mojca pokraj culja. Mojca pokraj culja je pometala hiško in našla med smetmi krajcar. Zanj si je kupila piskarček. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco pokraj culja je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj, je vprašala. Jaz sem, lisica. Oh, Mojca pokraj culja, lepo te prosim, pusti me k sebi. Zunaj breje burja in pritiska mraz. Zmrznem, če me ne vzameš pod streho, je javkala lisica. Mojca pokraj culja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je dejala. Če kaj znaš, ti odprem, drugače pa ne. Šivilja sem, je odgovorila lisica. Mojca pokraj culja je spustila lisičko v piskrček. Legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se pa v spanju prvič obrnili, je že spet trkalo na vrata. Ko je Mojca vprašala, kdo spretrka, je javkalo. Oh, Mojca pokraj culja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem. Volk sem in izučen mesar. Ker nekaj znaš, le pridi k nama, je odgovorila Mojca pokraj culja. Odprla vrata in spustila volka v piskrček. Iz spanja jih je spet spodilo javkanje. Mojca pokraj culja, lepo te prosim, odpri mi, brije, burja, piha, slana pada in jaz medved zmrzujem, če me ne spustiš k sebi, prosim. Kaj pa znaš, ga je vprašala Mojca pokraj culja. Čevljar sem, je odgovoril medved. Mojca mu je na to odprla vrata na stežaj. Danes pa res vso noč ne bo miru, se je hudovala Mojca pokraj culja, ko je znova začelo trkati in tarnati. Mojca pokraj culja, lepo te prosim, pusti me k sebi, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš, je vprašala gospodinja. Jaz sem zajček, šivati znam kot krojač, se je glasil odgovor. Na to je tudi zajček dobil svoj kotiček pod piskrčem. Mojca pokraj culja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Mojca pokraj culja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane. Bil je srnjak. Mojca pokraj culja je tudi tega vzela pod streho, ko je izvedela, da je izučen drvar. Na to pa so vsi sladko zaspali. Mojca pokraj culja je zjutraj odposlala vse goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo, prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo odrevil, med pa očistil in spravil lonec. Skuhali so si večerjo in legli počivat. Ponoči pa je lisica zastokala. Joj, mene pa trebuh boli. Mojca pokraj culja pa je rekla, pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo. Komaj so vsi zadremali, je lisica že zopet stokala in tako dolgo javkala, da je Mojca pokraj culja zopet rekla, naj si gre skuhat kamilic. Lisica je tako šla trikrat v kuhinjo, kuhat si čaja. Pa je ni prav nič ščipalo po trebuhu. In tudi kamilici ni kuhala. Vedela je namreč, kam je Mojca pokraj culja spravila med in ga je polizala do kraja. Na to pa je sladko zaspala. Zjutraj je Mojca pokraj culja odredila vsem delo. Lisici pa je rekla,
Și Vilička, ker si tako bolna bila sinoči in nisi mogla spati, pa sedaj malo dlje poleži, da si spočiješ. V kuhinji je kmalu na to nastal velik hrup in prepir. Ti si strt polizal, jaz ne, pač pa ti in tako naprej in so se obtoževali. Naposled pa je Mojca pokraculja določila. Tat je bil domačin, nihče drug ni vedel za strt in tudi nihče ni mogel piskrček, ker so bila vrata zapahnjena. Da bi si gosti oprali sramote, je svetoval volk. Lezimo vsi na hrbet, odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileza nazaj in kapal mu bo iz ust. Vsi so legli pred piskrčkom na travo in takoj zaspali. Lisica je imela slabo vest, zato je bedela. Res, strt je prilezla iz želodca in kapala na tla. Hitro se je obrisala in namazala strdjo poleg sebe spečega zajčka. Nato je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil pa jo je hrušč. Zaspanci so se bili namreč medtem zbudili ter opazili, da se zajčko cedi med okoli gobca. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in bežal in si polomil prednje noge, šele potem si mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim in Mojca pokraculja. In Mojca pokraculja je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa niso več zrasle prednje noge in zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega.